Učenci in učitelji osnovne šole Ljudski vrt so v pretekli petek izvedli prireditev ob dnevu šole. Šola je bila ustanovljena že daljnega leta 1958. Takrat so jo poimenovali Osnovna šola Ptuj 3. Leta 1959 je bila poimenovana po borcu Francu Osojniku. V začetku šola, ki je imela 400 učencev, ni imela lastne zgradbe. Z letom 62-63 pa je bila šoli priključena še 4 razredna šola v Grajeni. Letos praznujemo 66. rojstni dan šole. Seveda, glede na to, da nas je veliko, da se je tudi zgodilo že veliko stvari in veseli smo, da se je zgodilo veliko lepih stvari, da ustvarjalnih, na katere smo lahko ponosni in enako je tudi letos, ko se trudimo na najboljši možni način obeležiti dan šole. Ljudski vrt podružnico Grajena obiskuje skoraj 1000 učencev. Sodimo med največje osnovne šole v naši državi. Veliko nas je skupaj s podružnico, govorimo o 940-950 učencih, 125 zaposlenih. Če prištejemo še na to vse starše naših otrok, se rada pošalim, da smo skoraj en mali tam od nekoč in potrebno je res veliko dobra organizacija logistike, da nam uspeva, da stvari izpeljamo tako, kot se želimo. Velike šole, kot je Osnovna šola Ljudski vrt, imajo tako prednosti kot kakšno slabost. Vsaka šola, če je majhna ali če je velika, ima to svoje prednosti in svoje slabosti. V mali šoli se vsi poznajo, vendar je tudi manj tiste neke konkurence v uspešnosti, v kreativnosti. Na veliki šoli je seveda skoraj nemogoče poznati vsakega človeka, ki je v šolskem prostoru, da bi se vsi med seboj poznali. Vendar je tudi bistveno več priložnosti, bistveno večja je izbira interesnih dejavnosti, izbirnih predmetov. Seveda pa potem gre za organizacijo, kako te zadeve spraviti v urnik, jih kvalitetno organizirati. In jaz kot ravnateljica sem resnično ponosna, da vodim odličen kolektiv, izjemno strokovno podkovane sodelavce, ki so tudi srčni, ki razumejo, da biti učitelj ni samo 45 minut v razredu, ampak da ta poklic pomeni zahteva celega človeka, dojemanje drugih kot celovitih osebnosti, jih znati razumeti in jim znati pomagati in mislim, da nam v naši šoli pri tem gre dobro. V osnovni šoli Ljudski vrt gradijo kvalitetno delo z dobrimi in sproščenimi medsebojnimi odnosi ter z zagotavljanjem varnosti vseh udeležencev s kvalitetnim poukom in odmevnimi rezultati na različnih področjih. Osnovne vrednote so spoštovanje, strpnost in znanje. Šola nujno mora iti v korak s časom, pravzaprav mora iti korak pred časom. Zato, ker mi pripravljamo otroke na nekaj, kar v tem trenutku še ne obstaja. In zaradi tega jih moramo omogočiti, da razvijajo svoje potencijale, da razvijajo kreativnost, da razvijajo sposobnost razmišljanja, kritičnega mišljenja. In seveda jim to lahko omogočimo poleg pouka tudi pri različnih dejavnostih, v različnih projektih, kjer se preizkušajo, kjer iščejo svoje mesto, svojo identiteto. In tisti, ki mislijo, da je v šoli najpomembnejši samo pouk strogo gledano, so v zmoti, kajte mi moramo te otroke pripraviti na njihovo odraslost, ta pa zahteva mnogo več veščin, sposobnosti in znanj, kot jih lahko ponudi samo obvezni pouk.